Lepo pozdravljeni na prijetnem druženju. Današnji večer bo posvečen slovenskemu znakovnemu jeziku. V soboto, 14. novembra, bomo praznovali dan slovenskega znakovnega jezika. Zato naj bo današnji dogodek uvod v naš praznik, praznik vseh oseb, ki se sporazumevamo v slovenskem znakovnem jeziku. Pripravili smo vam zanimiv program. Strokovna delavka na Zvezi društev gluhih in naglušnih Slovenije, gospa Aleksandra Rijavec-Škerl, nam bo predstavila aplikacijo Slovarja slovenskega znakovnega jezika, ki si jo lahko brezplačno naložite na vaš pametni telefon in knjige v slovenskem znakovnem jeziku. Vabim predsednika Medobčinskega društva gluhih in naglušnih občin Slovenske Konjice, Vitanje in Zreče, gospoda Matevža Marinka. Hvala naši Luciji. Prav prisrčno pozdravljeni tudi z moje strani. Torej, dobrodošli na naši delavnici. Posebej pa pozdravljam gospe iz Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, gospod Marjeto Ferlan Istinič in Danico Ošlaj. Torej, dobrodošli pri nas. Gospe sta bili danes na obisku v našem društvu, sta si ogledali naše prostore, kako delamo in živimo, zakaj naše društvo obstaja in skratka vse naše programe smo jim tudi predstavili, torej naše delo in življenje, kako poteka vsak dan, s kakšnimi težavami se srečujemo, kaj vse delamo in kako dobro je, da imamo naše društvo in hvala vam, da ste se danes odzvali ter nas obiskali in nam še dodatno pojasnili zadeve, ter nam upam, da se vidimo kmalu spet in da bomo dobro sodelovali, kajti naše društvo je odprto za takšne zadeve. In upam, da se boste danes nekaj naučili. Naša gospa Aleksandra Rijavec-Škerl bo predstavila vse o znakovnem jeziku, torej aplikacijo na mobitelu, ki je zelo zanimiva, kakor tudi za tiste, ki ne znate kretati, lahko pogledate še v knjigo, kako to poteka, pa vse ostalo podrobneje vam bo sama povedala in predstavila, tako da lep pozdrav v mojem imenu. Hvala lepa, da ste naju povabili v ta res lep kraj. Vzeli smo si čas, poklepetali s predstavniki društva, se seznanili s problematiko in moram reči, da smo bili zadovoljni ob ogledu. Želiva si, da bo še veliko priložnosti, da prideva, pogledava, kako društvo deluje, morda tudi v boljših, večjih prostorih, ki mislim, da si društvo zasluži. Vsekakor pa želimo tudi to, da bomo ta program podpirali tudi v prihodnjih letih. Naše ministrstvo se trudi, da poskušamo preko sofinanciranja različnih projektov poskrbeti za vključevanje socialno izključenih, med njimi seveda tudi invalidov in še posebej tudi oseb, ki imajo težave z sluhom, torej oseb, ki so naglušne ali gluhe, katerih predstavniki ste danes tudi tukaj. Hvala lepa za povabilo. Najprej en lep pozdrav v mojem imenu in pa v imenu Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Zelo sem bila vesela, ko me je društvo povabilo oziroma poklicalo, da bi si želelo ob
dnevu znakovnega jezika predstaviti znakovni jezik oziroma kaj se je pravzaprav v vseh dolgih letih dogajalo na področju razvoja slovenskega znakovnega jezika. Kot je že kolegica na začetku omenila, 14. november je bil lansko leto prvič razglašen za dan slovenskega jezika. Razglasila ga je vlada Republike Slovenije na začetku leta 2014 na pobudo Zveze društev gluhih, ki je v maju 2013 podala pobudo, da bi tudi tukaj v Sloveniji, tako kot je praksa v večjih državah, praznovali dan slovenskega znakovnega jezika. Zdaj pa naš slovar, ki je v letošnjem letu zagledal luč tudi v obliki aplikacije, ki si jo lahko naložite na pametni telefon. Ko so mi dali idejo, da bi to aplikacijo razvili, sem imela ta prvo vprašanje, zakaj pa aplikacija, pa se je slovar dostopen na spletu, lahko si tudi preko pametnih telefonov, pogledaš preko spletne strani, pa so mi razložili, da spletna aplikacija je veliko hitrejši dostop in da lahko samo z enim dotikom s prstom na to aplikacijo se ti odpre slovar. Kako je sestavljen slovar? Slovar je sestavljen z besede ali besedne zveze. K temu je dodan video posnetek gluhe osebe, ki to besedo prekrita. Potem je ta beseda uporabljena v stavku. Vkolikor je sopomenka, se ji doda tudi sopomenko. Doda se ji tudi kretnje, ki se za to besedo uporabljajo, poleg standardne kretnje. Doda se ji kretnja v mednarodnem znakovnem jeziku, če je seveda posneta, tam imamo majčkeno manj besed in potem se naredi tudi uporaba te besede v stavku po gluho, se pravi v slovenskem znakovnem jeziku. Tako da tudi slišeče osebe vidijo, kako tvorijo gluhe osebe stavke. In ta ista beseda se potem še enkrat ponovi pa v razlagi slovenskega knjižnega jezika, s čimer smo pa želeli gluhi osebi tudi predstaviti razlago besede, zato da razumejo, kaj kakšna beseda pomeni. Zraven je tudi dodana pogostost kretnje, tu smo v sodelovanju s Filozofsko fakulteto delali na korpusu besedišča in je dodana tudi pogostost uporabe besede v slovenskem prostoru. Naj zaključim z mislijo znane Helen Keller, gluhe in slepe pisateljice. Slepota nas ločuje od stvari, gluhota pa od ljudi. Zato vas vse skupaj prijazno vabim, da se naučite slovenskega znakovnega jezika, vsaj osnove, da se bomo gluhi lažje vključevali v družbeno dogajanje. Hvala vam, da ste prišli. Lepa hvala tudi Splošni knjižnici Slovenske Konjice, da so nas tako prijazno gostili v svojih prostorih. Sedaj pa ste vsi lepo povabljeni na majhno pogostitev.